Na 8. redni seji državnega zbora so poslanci in poslanke obravnavali tudi predlog novega zakona o slovenskem demografskem skladu, ki ga je v obravnavo vložila poslanska skupina Slovenske demokratske stranke. Boljše bi lahko bilo tudi rečeno slovenski pokojninski sklad, s katerim bi poskušali razrešiti ali pa razrešili eno temeljnih težav Slovenije, to je demografsko težavo, oziroma z drugimi besedami, v naslednjih desetletjih se bo prebivalstvo v Sloveniji staralo in vedno večji delež bo tistih skupine prebivalstva od 55 do 75 let. Gre za to, da se naredijo dodatni viri za financiranje pokojnin. Danes je pokojninska blagajna financirana v pretežni meri iz dveh oziroma treh virov. To jih bom tudi povedal. Prvi vir so prispevki oziroma davki. To je približno 78% celotnega zneska, več kot 5 milijard 200 je financiran iz prispevkov in davkov. Približno milijarda, nekaj več kot milijarda je financirano iz proračuna. In še en vir je pomemben. 50 milijonov. KAD. KAD je pred leti bil eden izmed, vsaj rečeno je bilo kot eden izmed temeljnih virov. In v zadnjem letu je KAD prispeval 50 milijonov. Mimo grede, gospe in gospodje, od prispevkov od študentskega dela je Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje dobil v istem obdobju 60 milijonov let. Odkada pa 50. Zaradi navedenega so v SDS pripravili zakon, ki bi celotno državno premoženje združil v en sklad. In od tega bi dejansko dobičkov bilo financirano pokojninsko in invalidsko zavarovanje, bile bi financirane pokojnine. S tem bi ustvarjali večjo stabilnost, dodaten vir tudi za višje pokojnine, predvsem pa stabilnost, da bi tudi mladi imeli večjo motivacijo, da bi plačevali prispevkov ob višjih davčnih osnov, da bi bilo manj prekarnega dela in tako naprej, skratka, imel bi tudi multiplikativen učinek. Zakaj celotno premoženje, državno premoženje? Zato, ker ne nazadnje, vsi mi smo ustvarjali to premoženje, in v bistvu je to premoženje tako od upokojencev kot od zaposlenih in tako naprej. In prav je, da se iz tega premoženja napajajo pokojnine. Ne nazadnje, vsi bomo enkrat med upokojenci in ne nazadnje, tudi vsi bomo dejansko koristili ta sredstva. Na podlagi predlaganega zakona bi tako recimo v letu 2017 to pomenilo dobiček v obliki dividend v višini 707 milijonov, v letu 2018 pa po oceni okrog 587 milijonov evrov. Mislim, da si upokojenci zaslužijo dejansko močen vir. To je premoženje v celoti. Tudi strateške naložbe. V vladi kot vedno zakonski predlog opozicije zavračajo z argumentom, da sami že pripravljajo svoj predlog zakona o ustanovitvi demografskega rezervnega sklada. Z demografskim rezervnim skladom se bo zagotovil trajnostni in stabilen vir prihodkov za izplačevanje pokojnin oziroma znižal pritisk na višanje odhodkov državnega proračuna zaradi spreminjanja demografske slike prebivalstva. Slediti je potrebno dobrim praksam mednarodno primerljivih demografskih rezervnih skladov, ki so ustanovljeni za vnaprejšnje zagotavljanje sredstev v pokojninski blagajni po načelih varnosti, likvidnosti, razpršenosti in donosnosti naložb. Po mnenju Vlade Republike Slovenije predlog zakona o slovenskem demografskem skladu, ki ga je državnemu zboru predložila skupina poslank in poslancev, tem mednarodnim praksam ne sledi. Bom pa skušal utemeljiti, zakaj ne. Prenos lastništva vseh strateških naložb države na demografski sklad onemogoča ciljno naložbeno politiko demografskega sklada, katera mora temeljiti na načelih varnosti, razpršenosti, likvidnosti in donosnosti naložb.
Ta načela se s strateškimi naložbami države ne more zasledovati, saj se s strateškimi naložbami zasleduje uresničevanje strateških ciljev države in te naložbe zahtevajo aktivno upravljanje v smislu nadzora upravljanja družb, morebitnih dokapitalizacij, reorganizacij in pa prestrukturiranj, kar ni namen demografskega rezervnega sklada. Funkcija demografskega rezervnega sklada je zagotavljanje čim višjih donosov za trajnostno in stabilno sofinanciranje pokojninske blagajne. Predlog zakona določa preoblikovanje Slovenskega državnega holdinga v Slovenski demografski sklad, kar je v nasprotju z določbami zakona o Slovenskem državnem holdingu, ki v povezavi z zakonom o pokojninskem in invalidskem zavarovanju določa preoblikovanje kapitalske družbe v demografski rezervni sklad. Poleg vlade predlagani zakon SDS zavračajo tudi v koalicijskih strankah, in sicer z argumenti, da vlada že pripravlja svoj predlog, ter da gre pri predlogu SDS zgolj za populizem in šov pred evropskimi volitvami, kot tudi za odpiranje poti privatizaciji in politizacijo državnega premoženja. Vsi v koaliciji se sicer strinjajo, da je demografski sklad nujno potreben, celo čim prej, vendar kot vedno pač ne na način, kakršnega predlaga največja opozicijska stranka. V Levici se že dalj časa zavzemamo za ustanovitev demografskega sklada, ki bi akumuliral državno premoženje in prihodke potem namenjal zlasti za financiranje pokojnin. Ker na načelni ravni tudi vse druge stranke podpirajo ustanovitev demografskega sklada. Danes ključno vprašanje ni, ali želimo demografski sklad ali ne. Ključno vprašanje je, kakšen demografski sklad želimo ustanoviti. V Levici nočemo še enega sklada, ki bo razprodajal državno lastnino, temveč sklad, ki bo dejansko akumuliral državno premoženje in dejansko pridobival nove naložbe. Demografski sklad, kot ga predlaga SDS, se na prvi pogled kaže kot briljantna rešitev za demografske probleme in kot eno veliko darilo vsem upokojencem. Toda, demografski sklad, kateremu bo omogočeno, da brez večjih problemov prodaja državno premoženje, bo upokojencem nazadnje povzročil več škode kot koristi. Na prvo mesto je postavljeno povečanje vrednosti naložb oziroma zagotavljanje čim višjega donosa za lastnike. Donosnost je vsekakor pomemben kriterij, ki ga je treba pri upravljanju upoštevati, vendar ni edini kriterij. Višjih donosov ne bi smeli dosegati na račun krčenja delavskih pravic ali onesnaževanja okolja. Pri vsaki naložbi je treba upoštevati tudi vidik spoštovanja delavskih pravic ter druga socialna in okoljska tveganja. Demografski rezervni sklad je nuja. Na prihodkovni strani Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje v prihodnje ne bo stabilnih virov tako po vsebini kot po višini. Prihodkovna stran s svojo dinamiko ne bo mogla slediti naraščajočim odhodkovnim potrebam. Odločiti moramo o ustrezni institucionalni rešitvi, ki naj uredi zastavitev trajnih virov financiranja, način vodenja in upravljanja ter kakovostno bodoče delovanje. Po določbi zakona o Slovenskem državnem holdingu bi se morala kapitalska družba preoblikovati v neodvisni avtonomni demografski rezervni sklad 31. decembra 2015. To se ni zgodilo. Obseg premoženja bo potrebno povečevati, kar pomeni, da ga bo potrebno najprej akumulirati v določenem časovnem obdobju brez sprotne uporabe za katerekoli druge namene. V zakonskem predlogu ni predvidene nikakršne dobe akumulacije. Finančna sredstva bi se naj uporabila za financiranje sedanjih potreb pokojninske blagajne, odplačevanje dolga države in tekoče polnjenje sklada. Konceptualne razlike glede obsega premoženja, ki se prenese na sklad, glede oblikovanja organov upravljanja in glede akumulacijske dobe so preprosto prevelike. Ker se tudi v Stranki modernega centra zavedamo, da demografski sklad potrebujemo in to čim prej, so nas pozitivno presenetile prve napovedi predlagatelja, da bomo vse parlamentarne stranke povabljene k sooblikovanju vsebine zakona.
a je očitno ostalo le pri napovedi oziroma PR potezi. Ko smo predlog zakona proučili, smo ugotovili, da je predlagatelj za osnovo vzel kar zakonski predlog, ki ga je koncem prejšnjega mandata v zakonodajni postopek vložila poslanska skupina Desus, a ga je delno modificiral. Poslanski skupini Stranke modernega centra se s takšno vsebinsko rešitvijo nikakor ne moremo strinjati. V Stranki modernega centra obžalujemo, da je prejšnja vlada s pripravo zakona o demografskem skladu obstala nekje na pol poti. Zakonski predlog je bil pripravljen in poslan v javno obravnavo v juniju leta 2017. Do dokončne uskladitve in potrditve na vladi na to ni prišlo. Konceptualne razlike med koalicijskimi strankami so bile prevelike. Že tedaj smo opozarjali, da je cilj neodvisnega demografskega sklada zagotavljanje dolgoročne stabilnosti pokojninskega sistema. Vendar to očitno ni sovpadalo s kratkoročnimi cilji nekaterih koalicijskih strank, najverjetneje tudi zaradi bližajočih se državnozborskih volitev. Oblikovati je potrebno prave rešitve, pri čemer pa malenkosti postanejo mnogo bolj pomembne, kot se zdi na prvi pogled. Ni dovolj samo ustanoviti demografski sklad ali ga tako poimenovati. Če želimo doseči cilje, moramo ravnati premišljeno. Tu ni prostora za populizem. A žal je pred nami populistični predlog, ki ga v poslanski skupini Socialnih demokratov ne podpiramo. Ne zato, ker ne bi sami podpirali ustanovitve demografskega rezervnega sklada. Predlogu nasprotujemo, ker z njim ni mogoče doseči zastavljenih ciljev, hkrati pa bi se ob njegovem sprejetju naše skupno premoženje izpostavili prevelikim tveganjem. No, jaz že danes lahko stopim pred javnost pa rečem, da ta zakon ne bo vplival niti na dvig pokojnine, ampak predvsem na politizacijo še tistega državnega premoženja, ki je že ostalo. V poslanski skupini Lista Marjana Šarca za razliko od predloga SDS, ki ga danes obravnavamo, zagovarjamo ločitev državnih naložb na strateške, ki bi jih upravljal Slovenski državni holding, in na portfeljske, ki bi jih upravljal demografski sklad. Poleg tega smo mnenja, da državni zbor ne sme biti skupščina demografskega sklada in da se nadzornikov sklada ne more določati glede na volilni rezultat oziroma glede na število poslancev posamezne stranke. Mnenja smo, da morajo biti nadzorniki strokovnjaki, ki jih poleg vlade predlaga tudi civilna družba. To sta tudi dva glavna razloga, da predloga SDS ne moremo potrditi. A ker se zavedamo, da demografski sklad potrebujemo, je Ministrstvo za finance že pred nekaj časa pričelo s pripravo zakona o ustanovitvi demografskega sklada, o katerem je koalicija tudi že opravila kar nekaj razprav. V Listi Marjana Šarca verjamemo, da bo vladni zakon usklajen in ga bomo v državnem zboru sprejeli še letos. Če kdaj, je zdaj zadnji čas za začetek spremembe v smeri zagotavljanja varne in aktivne starosti v prihodnosti. Ustanovitev demografskega sklada ni edini in najpomembnejši korak v to smer, je pa, in to smo v LMŠ prepričani, zagotovo nujno potreben. A ne na način, kot to predlaga SDS. Dvig odmernega odstotka in izplačilo letnega dodatka upokojenci potrebujejo že danes. A se tega očitno ne zavedamo in se za slednje aktivno zavzemamo le v Stranki Alenke Bratušek. Višina pokojnin in vsakršno odlašanje s tem vprašanjem je sramotno. Je nedopustno za upokojence, ki so vrsto let opravljali svoje delo, vplačevali v pokojninsko blagajno, si trgali od ust, danes pa nekateri med njimi na ulicah prosijo za pomoč in živijo pod pragom revščine. Je to prav? Vsi, ki danes tukaj sedimo, se lahko nad tem globoko zamislimo. Koliko časa še bomo upokojencem jemali dostojanstvo? Kaj se mora zgoditi, da nam bo mar? Nam podatki o socialnih stiskah mnogih niso dovolj. Poslanke in poslanci Stranke Alenke Bratušek ne odnehamo, dvigujemo glas, opozarjamo in izpolnjujemo svoje obljube. Zato danes ponovno pozivamo vlado, da uresniči prioritetno zavezo v koalicijski pogodbi, dvig odstotka za odmero pokojnin in izplačilo letnega dodatka v dveh višinah. Demografski rezervni sklad, o katerem govorimo danes, je prav tako izjemnega pomena za stabilnost pokojninskega sistema in če tudi ga predolgo čakamo, menimo, da imajo prednost zdajšnji upokojenci. Dvig odmernega odstotka, izplačilo letnega dodatka v dveh višinah
in omogočanje dela tudi tistim upokojencem, ki si to želijo. Vsi koalicijski partnerji smo se pod te zaveze podpisali, uresničeni pa bi morali biti že s 1. januarjem letos. In ker za nas prijete zaveze in obljube volivcem niso le mrtve črke na papirju, pričakujemo, da bodo predlogi rešitev strani predsednika vlade kmalu na mizi. Na drugi strani sta predlagani zakon o ustanovitvi demografskega sklada poleg Slovenske demokratske stranke podprli tudi Nova Slovenija in Slovenska nacionalna stranka. V obeh slednjih pa so sicer prav tako izpostavili eno tveganje, ki ga zakon predpostavlja, in to je upravljanje novega demografskega sklada. Ali ve se, da med nami živi upokojenec, ki se je, pozor, starostno upokojil pri 28 letih. Kar 30 tisoč se jih je upokojilo starostno nižje od 50 let. Imamo pa tudi upokojenca, ki se je upokojil pri 89 letih. Če mu že predsednik Pahor ne čestita, mu pa jaz. Na tem mestu se zahvaljujem vsem Slovenkam in Slovencem, ki imajo več kot 40 let ali vsaj 35 let delovne dobe. Oni so največ prispevali k solidarnostnemu pokojninskemu sistemu. Uvodoma je gospod Šircelj dobro povedal, da pač je to prva obravnava predloga zakona. Gospodje z vladne strani pa so že direktno povedali, da zakon ni namenjen, ni dober za nadaljnjo obravnavo, tako da mi je zelo žal, da to slišim, ker pač smatram, da zakon ni tak slab, je pa problem, da je prišel z napačne strani parlamenta. V Slovenski nacionalni stranki bomo vedno vsak predlog zakona, ki zagotavlja više pokojnine, podprli. Slovenija je zagotovo starajoča družba. Trenutni podatki kažejo, da smo 9. najstarejša država na svetu. Če se demografski trendi v prihodnjih letih ne bodo bistveno spremenili, bo Slovenija postala leta 2050 že 5. najstarejša država na svetu, kar za seboj seveda potegne določene konsekvence. Povečal se bo pritisk na naš pokojninski sistem, na zdravstveni sistem, in če se želimo že danes s tem trendom prilagoditi, potem so potrebni ukrepi danes, ne jutri. Naš trenutni pokojninski sistem je klasičen pretočni sistem, kar pomeni, da se denar za pokojnine porablja sproti. Ta denar, ki ga danes mi pri naših plačah plačujemo za pokojnino, gre še isti mesec za pokojnine obstoječim upokojencem. Včasih poslanci hodimo po terenu in nas mrse kdo pocuka za rokav in nas vpraša, kje je moj denar, ki sem ga 40 let plačeval pri svoji plači za pokojnino. Takrat je potrebno povedati resnico, da tega denarja seveda ni, ker se ta denar ni nikamor nalagal, ampak se je vsak mesec sproti porabljal za pokojnine. Zato je v pokojninskem sistemu, kakršnega ima Slovenija, izjemno pomembno razmerje med upokojenci in zaposlenimi. V prejšnji državi, oziroma pred 30 leti, dokler je bilo razmerje med zaposlenim in upokojencem 1:3, da so za enega upokojenca delali 3 zaposleni, je bil takšen sistem morda vzdržen. Danes je to razmerje 1:5, v času krize je to razmerje padlo celo na 1, ne zmotil sem se, da je to razmerje 1:1,5, v času krize pa je to razmerje padlo celo na 1,3. Ker, če poenostavim, da je za nekega upokojenca, ki je dobival 600 evrov pokojnine, v času krize so delali kar 3 delavci z minimalno plačo. Zdaj, kakšne so rešitve za to, da bo naš pokojninski sistem bolj vzdržen? Lahko rečem, da obstajajo 3 rešitve. Prvič, da imamo več zaposlenih, ki vplačujejo v pokojninsko blagajno. Vsekakor je vsak zaposlen dvojna korist za državo, ker vplačuje v pokojninske sisteme, v zdravstvene sisteme, hkrati pa na drugi strani ni prejemnik različnih socialnih pomoči. Torej, z več zaposlenimi, ki plačujejo prispevke, bi se bolj polnila pokojninska blagajna. Ampak seveda to je lahko reči, mnogo teže pa storiti, ker to ni odvisno od nekega administrativnega ukrepa, ampak je to odvisno od gospodarstva, od njegove agilnosti, od delovanja.
Bolj kot je uspešno gospodarstvo, več je zaposlenih ljudi in več je vplačil tudi v pokojninsko blagajno. To je ena precej težka rešitev. Druga, precej nepriljubljena je, da bi morali delati dlje. Živimo dlje in zato se seveda pojavljajo predlogi, da bi se morala tudi zviševati upokojitvena starost. Če danes ljudje, ki delajo 35 in več let, zgolj omenite, da bi se morala dvigniti upokojitvena starost, se zelo hitro razjezijo oziroma so slabe volje. Če govorim iz domačih izkušenj, ko en starš se ravno kar upokojil, drugi pa je tik pred upokojitvijo, potem lahko rečem, da kadarkoli je ob nedeljskem kosilu na dnevnem redu pokojninska reforma ali pa morebitno dviganje starosti za upokojitev, zelo hitro pridemo, da je samo še slika, zvoka pa ni več. In zato je tudi v politiki zelo nepriljubljeno govoriti o tovrstnih rešitvah. In seveda potem pridemo do tretje rešitve, to pa je, da iz obstoječega denarja, ki ga ima država na razpolago, poskušamo ustvariti čim več, da na takšen način pokrivamo tisto petino, ki jo vsako leto potrebuje pokojninski sistem, pokojninski fond. Zato je potrebno danes razmišljati, kako iz tistega, ki kar imamo, ustvariti čim več za naše državljane. Če pogledamo zglede na severu, na primer, če pogledate Norveško, lahko ugotovite, da oni vse prihodke, ki jih ustvarjajo iz naslova nafte, dajo v en enoten sklad in ta sklad potem investira po celem svetu, da zbere še več sredstev za to, da imajo denar za težke čase, da imajo denar za pokojnine, za morebitne izgube pokojninskega sklada. In zato je ta današnja razprava vsekakor korak v pravo smer. Kako iz našega premoženja ustvariti čim več za naše ljudi. Zdaj, če poslušate Levico, oni bo rekli, absolutno ne smemo nič privatizirati in prodati. Ampak država se je doslej izkazala kot slab upravljalec in posledica tega je bila, da so ta podjetja nazadovala, dajala v državni proračun vse manj dividend in na koncu zaradi slabega upravljanja lahko pomeni tudi to, da celo na koncu propadajo. Tako da ni vse v tem, da se nasprotuje privatizaciji, lahko je privatizacija način, da država proda neko podjetje, ki ga ne zna sama dobro upravljati in to kupnino pametno investira, da ta denar ne porabi vsega naenkrat, ampak da ga uplemeniti in da iz tega denarja na koncu koncev več dobi. Vse tako bi moralo biti v idealnih razmerah. In zaradi katerih razlogov se je Slovenska demokratska stranka sploh odločila vložiti predlog za ustanovitev demografskega sklada? Zakon o Slovenskem državnem holdingu je predvidel, da bo zakon o demografski sklad ustanovljen najkasneje do 31.12.2014. Ne ponavljam. Demografski sklad bi moral biti ustanovljen najkasneje do 31.12.2014. Ne vlada Mira Cerarja, njegova koalicija in pa ne sedanja vlada Marjana Šarca ni še v državni zbor poslala predlog ustanovitve slovenskega demografskega sklada, ki bi moral biti ustanovljen že v letu 2015. Slovenski pokojninski sistem, ki deluje na principu solidarnosti v razmerah vse manjše aktivne populacije, ni več zmožen zagotavljati dolgoročne vzdržnosti. Slovenski pokojninski sistem deluje po principu iz rok v usta. V Slovenski demokratski stranki smo prepričani, da je nujno zagotoviti premoženje oziroma prihodke iz premoženja, ki bodo zagotavljali dodatna sredstva sedanjim in prihodnim generacijam upokojencev in lajšali pritiske na javne finance. Cilj predlaganega zakona, ki smo ga vložili v Slovenski demokratski stranki,
je koncentrirati vse naložbe države pri enem upravljalcu, prihodke iz teh naložb pa nameniti predvsem za sedanje in prihodne generacije upokojencev. To pomeni naložbe nameniti za sedanje in prihodne generacije upokojencev. Zaradi tega, ker ocenjujemo, da v danem trenutku slovenski pokojninski sistem, pokojninska blagajna ni dovolj stabilna in na dolgi rok ne bo vzdržna. Zdaj, poglavitne rešitve, ki jih predlagamo v predlaganem zakonu o slovenskem demografskem skladu, so preoblikovanje slovenskega državnega holdinga v novo družbo, to je slovenski demografski sklad, pri katerem je imetništvo in upravljanje naložb Republike Slovenije skoncentrirano na enem mestu. Prenos vseh naložb Republike Slovenije in naložb Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje v zavarovalnici Triglav d.d. na slovenski demografski sklad. Pripojitev kapitalske družbe pokojninskega in invalidskega zavarovanja delniške družbe in družbe za svetovanje in upravljanje d.o.o. k slovenskemu demografskemu skladu ter zagotoviti neodvisnost in avtonomnost slovenskega demografskega sklada pri upravljanju naložb. Ena izmed trditev, ki jo slišimo večkrat v javnosti, je saj po oceni poslanske skupine SDS nepravilna. In sicer, da je naša pokojninska blagajna uravnotežena, kar večkrat pove tudi direktor Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Ta pokojninska blagajna je uravnotežena samo zato, ker iz proračuna vsako leto doplačamo približno milijardo ali več kot milijardo evrov, ker pokojninski blagajni zmanjka denarja. Demografski sklad, ki ga predlagamo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke, tisto dopolnilno pokojninsko blagajno, ki bo zagotavljala razliko v denarja, nadomestimo lahko predvsem z ustanovitvijo tega demografskega sklada. Poslanski skupini Slovenske demokratske stranke ne ocenjujemo, da je ustanovitev demografskega sklada lahko tudi nadomestilo za pokojninsko reformo. Slovenija potrebuje spremembo pokojninske zakonodaje, ki bo omogočila dolgoročno vzdržnost pokojninske blagajne. Ne moremo mimo dejstva, da so pokojnine v Sloveniji nizke, veliko jih prejema tako nizko pokojnino, da so na pragu revščine. In v Slovenski demokratski stranki smo prepričani, da predvsem ustanovitev zakona o slovenskem demografskem skladu omogoča tudi višje pokojnine. Po eni strani nas žalosti, po drugi strani nas pa ne preseneča, da je vlada že v prvem koraku, vlada Marjana Šarca in koalicija, ocenila, da je ta zakon neprimeren za nadaljnjo obravnavo. V Slovenski demokratski stranki smo ocenili, da je sedanja vlada le kopija prejšnje vlade, vlade Mira Cerarja, ki ne bo podprla v državnem zboru niti enega predloga, ki pride strani opozicije. In da bo to vlada, ki bo nadaljevala dodatno obremenjevanje gospodarstva in državljank in državljanov Republike Slovenije z novimi trošarinami in novimi davki. SDS-ov predlog, ki ga je sicer podprla tudi Zveza društev upokojencev Slovenije, je zaradi nepodpore vladne koalicije obstal že v prvi obravnavi. Mi smo v splošni razpravi. Splošna razprava pomeni, da se na nek način tudi določi smer, v katero naj bi ta zakon dejansko šel. To, da zavrnete že to splošno razpravo, v bistvu že na začetku, v vaših stališčih seveda ne kaže na neko veliko demokratičnost oziroma na to, da si dejansko želite urediti financiranje pokojnin. Namreč predolgo časa že traja, da bi se to dejansko zgodilo. Poleg tega, glejte, res je, v Slovenski demokratski stranki smo koristili, upoštevali Desusov zakon. Pravilno je bilo rečeno, 4/5 zakona smo prepisali, morda celo več. Ravno tako SMC je že razpravljal o tem zakonu in ravno tako so rekli, glejte, večino teh določb je prepisanih. Zdaj se jaz sprašujem, gospe in gospodje, ob tem, da smo v začetku povedali, da smo sprejemljivi za katerekoli spremembe in tako naprej, da vi ta zakon zavračate. Ampak se je prepisan vaš, 4/5. In na razpolago smo vam
da sprejmemo vse tisto, kar bi dejansko želeli. In zdaj jaz vas dejansko ne razumem, da zavračate v bistvu svoje rešitve. Tiste, ki ste, o katerih ste se že dejansko pogovarjali. Večino njih. Prva zadeva je, kako se bo vse sprivatiziralo. Kako se bo vse prodalo. Kako Slovenska demokratska stranka želi prodati celotno državno premoženje. Nič od tega ni res. In to govori 31. člen. 31. člen zakona govori o strategiji upravljanja naložb sklada. Z drugimi besedami, ta zakon določa, da bo treba narediti, da bo, ne treba, ampak da bo demografski sklad pripravil osnutek strategije, ki ga bo poslal Ministrstvo za finance, tudi to piše, Ministrstvo za finance na vlado in vlada v državni zbor in državni zbor bo sprejel to strategijo. Upravljanje naložb. In v tej strategiji bo napisano, katere so strateške naložbe. In ta državni zbor, vi, gospe in gospodje, boste povedali, katera je strateška naložba, katero naložbo se lahko proda, katero naložbo je treba dokapitalizirati in tako naprej. Tako da ta strah, ki ga seveda vi tukaj sejete glede tega zakona, glejte, gospe in gospodje, jaz se bojim, da res niste prebrali vseh določb. Slovenska demokratska stranka je rekla, ja, pridite s predlogi. Prav. Bomo spremenili določbo, da sklad ni zavezanec za daje kot dohodko pravnih oseb. Mimo grede, financiranje sklada je 0,05%. Toliko ne bi se porabljalo za njegove stroške in to je tisti, iz tega bo nastal tisti dobiček in tako naprej. V redu, črtamo to določbo. Bo zavezanec za davek od dohodkov pravnih oseb. V redu, pravite, da naj predlaga nadzorni svet nekdo drug. Kdo? Vlada. Dajte predlog. Pravite, da je treba dodatne zavore narediti za to, da ne bo prišlo do dodatne prodaje. Prav? Dajmo dodaten člen noter za ne vem, katere naložbe jih boste zbrali in dodatno omejitev. Ampak vi na podlagi tega lahko ugotovite, da gre tukaj v takšnem primeru, če se o tem pogovarjamo in povabljeni ste k pogovoru, ampak takrat, ko se bo ta zakon dejansko sprejel. Lahko spremenite te člene zakona, teh 20%, kajti ostalo je itak v zakonu. In zdaj zavračate svoj zakon. Desusov pa vi ste ga že sprejeli, pa o njim ste že govorili, pa tako naprej. Če imate težave z tem, kako se bo delil dobiček tega sklada, glejte, povejte. Mi smo rekli 50% direktno v spis. Nekaj ga bo šlo za odplačilo dolga. Nekaj ga bo šlo za nadaljne investicije. Če vam ti odstotki niso všeč, pridite svojimi. Nekaj pa je res. Če gledate donosnost portfeljskih podjetij v letu 2017, potem so podatki, da so ta portfeljska podjetja v Sloveniji ustvarila 4,2% čiste donosnosti na kapital oziroma 48 milijonov. Kad je dal 50 milijonov v letu 2018 v spis? Študentje so od svojega dela plačali 60 milijonov v spis. In tukaj boste od portfeljskih naložb dobili še 48 milijonov. In hkrati ustvarili še eno družbo, ki se bo ukvarjala z državnim premoženjem. Glejte, to ne gre. Si bomo imeli več, se imamo že zdaj KAD, pa imamo družbo za za svetovanje, pa imamo SDH, pa imamo DUTB, pa verjetno imamo še kakšno družbo od te družbe. In potem ima vsaka od teh družb po
nekaj odstotni delež in potem pridejo na neko skupščino podjetja in so med seboj neusklajeni, pa vsi predstavljajo državno premoženje. To se danes dogaja. Če boste imeli vi centralizirano, potem bo to centralizirano. In zdaj mi povejte, na eni strani boste imeli 48 milijonov od portfeljskih, to predlaga vlada Marjana Šarca, in kaj si boste s tem pomagali? To je manj, kot daš študentski servis. Na drugi strani pa rečete ne, strateška podjetja, ki so bogata, kapitalsko bogata podjetja, ne, to pa ni za upokojence. Ne, tle so pa prevelika tveganja. Glejte, gospe in gospodje, jaz ne rečem, da je ta zakon perfekten. Ne rečem, da se ne da popraviti, da se ne da izboljšati. In tukaj smo pripravljeni za to, da se izboljša. In tukaj smo pripravljeni za to, da se razrešijo tista vprašanja, ki vas najbolj mučijo. Prvič, glede donosnosti, kjer že imamo člene noter, ki dejansko to omejujejo in tako naprej. Tveganja omejujejo. Drugič, glede upravljanja, glejte, kjer smo odprti. Tretjič, glede davka od dohodkov pravnih oseb, zaradi mene je lahko to davčni zavezan za davko od dohodkov pravnih oseb. Ni nobenih težav. Ampak vi ne morete pač na nekih nepopolnih informacijah postaviti neko mnenje in tak zakon zavrniti, zaradi tega, ker to delate na račun upokojencev, ne na račun SDS. Niti ne na moj račun. Ampak na račun upokojencev, ki so kot največje civilno združenje ta zakon podprli. Kajti ne verjamem, da tisto, kar pravi vlada, da boste vi se zedinili, katere naložbe bodo šle v demografski sklad. 4 leta se niste. 5 let se niste. In zdaj bo prišlo čudežno razsvetljenje in se boste odločili, da zavarovalnica Triglav ja, železnice ne, energetika morda pol-pol in tako naprej in tako naprej in šli preko vseh družb SDH-ja, ki jih imate v letnem poročilu, ki jih ni toliko malo in za vsako povedali, kaj ja, pa kaj ne. In pri tem boste seveda še enotni. In minilo bo 1 leto, pa 2 leti, pa 3 leta, pa 4 leta, pa nova vlada, 4. leto, ne boste nič naredili, ker bodo nove volitve in tako naprej in tako naprej in karavana bo šla dalje. Demografske težave ljudi in finančne težave upokojencev pa se bodo nadaljevale. Zato apeliram na premislek, na ponovno premislek, gospe in gospodje. Tega premisleka kljub dolgi razpravi ni bilo. Za upokojence, kot kaže, tako še lep čas ne bo poskrbljeno, saj bo vlada, kot se je zavezala v koalicijski pogodbi, položaj upokojencev izboljšala z januarjem 2019, ki pa je žal minil že pred 4 meseci.